Janez Janša je danes predstavil strategijo za obvladovanje bolezni COVID-19 glede na trenutne epidemiološke razmere. Kot pravi, je pred nami nekaj zelo zahtevnih tednov, preden bodo učinki cepljenja začeli zaustavljati epidemijo. Zato je na zadnji seji vlada sprejela dopolnjeni načrt reagiranja v času epidemije v letu 2021 in ga dopolnila bolj natančno z merili sproščanje ukrepov po regijah. Je vlada včeraj ta načrt sproščanja ukrepov oziroma načrt reagiranja v času epidemije v letu 2021 dopolnila, deloma prilagodila in ga tudi dopolnila bolj natančno z merili sproščanja ukrepov po regijah. Zdaj, ob dolgih razpravah, ob sodelovanju številnih strokovnjakov, smo nekako ugotovili, da je edina možna niša sproščanja, ki si ga vsi v državi želimo in čim bolj normalnega življenja tudi v času epidemije, ukrepanje oziroma reagiranje v regijskem okviru od trenutka naprej, ko bomo kot država, kot celota pač dosegli določene kriterije, določene markerje, ki bodo pač omogočili, da nekatere stvari sprostimo v tistih regijah, ki so epidemiološko najboljše. Glede na stanje, ki je v Sloveniji, glede na epidemiološko situacijo resno in glede na povečevanje števila okužb po prazničnih druženjih, kar je bilo pričakovano in s čimer se pač žal ukvarja tudi večji del, večji preostali del stare celine, zdaj najprej potrebujemo nek buffer, se pravi nek čas, da se situacija stabilizira, ne, da krivulje obrnemo navzdol. Trenutne napovedi niso najbolj optimistične, ne, zaradi tega se je vlada odločila, da stanje omejitvenih ukrepov brez teh izjem, ki so deloma veljale v času praznikov, ostane nespremenjeno vsaj do 18. januarja. Sprej, ukrepi, ki trenutno veljajo oziroma so bili delno modificiran z odloki sprejeti na včerajšnji seji vlade, bodo stanje zamrznili najmanj do 18. januarja za celo državo. Naslednjo sredo bo vlada ponovno ocenila situacijo. Na podlagi kriterijev, ki jih boste zdaj videli na ekranih in ki vam jih bomo razdelili tudi v pisni obliki, gre za deloma znan dokument, ki pa je noveliran, tako da prosim vse predstavnike medijev, ki boste to predstavljali, da ne glede na grafično podobnost te scheme s tisto, ki je bila decembra razdeljena, pač pa pazite, da se stvari ne zamešajo, ker niso popolnoma enake. Enaki so nacionalni markerji za državo po vseh teh petih barvah, od črne do zelene, ki so nekako povzeti po schemah, ki jih uporablja večina evropskih držav, so pa deloma spremenjeni ukrepi, ki sodijo v posamično kategorijo, pod posamično številko, oziroma so ti ukrepi odvisni, kot vidite na naslednji strani, tudi od specifične situacije v regiji. Prvo, kar je potrebno še enkrat poudariti, je to, da ni dovolj, da ena sama regija doseže stanje, kakršno je zamejeno z številom okužb po zadnjih sedmih dneh in z številom
pač kapacitet zdravstvenega sistema številom hospitaliziranih. Ampak je najprej, da sploh preidemo na regijski pristop, potrebno doseči nacionalno merilo. Ne. Regijski pristop bomo skušali uporabljati od takrat naprej, ko bo celotna država po obeh kriterijih, se pravi po številu okužb v zadnjih sedmih dneh in po številu zasedenih bolniških postelj z bolniki s COVID-om v slovenskem zdravstvenem sistemu, na nacionalni ravni padlo pod 1350 povprečnega števila okužb v zadnjih sedmih dneh in pod 1200 zasedenih postelj oziroma hospitaliziranih. Zdaj, mi računamo, da bodo, če bomo obdržali vsaj stabilno stanje, v naslednjih sedmih dneh, vsaj nekatere slovenske regije z 18. januarjem, ko bomo prvič ta pristop začeli uporabljati, dosegle stanje, ko se bodo lahko ukrepi navedeni pod številko 2 sprostili oziroma, ko se bodo sprostitveni ukrepi lahko začeli uveljavljati. Računamo tudi, da bomo seveda na nacionalnem merilu dosegli to mejo. Zdaj, kot smo že nekajkrat poudarili v zadnjem času, je prioriteta pri sproščanju ponovni zagon šolstva v prvi triadi po modelu C, se pravi, kjer je več prostora med učenci v razredih, na podlagi načrta, ki je bil sicer narejen že poleti leta 2020, enako z odprtjem vrtcev za vse, ob upoštevanju seveda vseh ukrepov, ki so bili tudi že zdavnaj dogovorjeni in predpisani. Vendar v tistih regijah, ki bodo pač dosegle regijski kriterij, ki je preračunan na podlagi istih faktorjev, kot veljajo za državo. Kdaj bo kakšna od statističnih regij dosegla rdeči oziroma oranžni marker, lahko vidite na drugi strani oziroma na ekranih. In recimo za ustrezno sprožitev sprostitvenih ukrepov v posamečni regiji. Za čas od 18. januarja naprej bo vlada pač preverila stanje naslednjo sredo. Tako da se bo v sredo nekje do konca dneva vedelo, v katerih regijah se od ponedeljka naprej odpirajo vrtci ali šole ali sproščajo kakšni od drugih ukrepov, tako da vsi pristojni imeli dovolj časa, da se na to pripravijo, ko gre za šolstvo oziroma ko gre za vzgoj in izobraževanje, da bomo lahko v tistih regijah pri vseh zaposlenih izvedli tudi pravočasno hitro testiranje. Zdaj mogoče za lažjo predstavo, kakšno je stanje po regijah, če bi lahko ta načrt začeli uporabljati že zdaj, pa ga žal ne moramo, ker v nacionalnem merilu pač nismo tukaj in ker imamo nekatere napovedi, vsaj še za naslednje dni, ki niso najbolj optimistične, glede na to, da zdaj pač prihajajo okužbe pridelane v času novoletnih praznikov. Zdaj, to so pač ti ukrepi, ki so bili že prej navedeni, zdaj, če daste naprej. Recimo, to sta Goriška in Obalno-Kraška, oziroma Gorenjska, Goriška in Obalno-Kraška statistična regija, ki te regije so bile na dan 6.1. najboljše. Po epidemiološki situaciji niso
niso bile v takšnem odstopanju v pozitivnem smislu, kot so bile v glavnem vsaj dve od teh treh regij spomladi, ne, ko nekaj časa praktično tam ni bilo okužb. Je pa razlika vidna in če se bo ohranila ali pa povečala, ali pa se bo stanje v eni od teh regij, ki je praktično dosega marker, stabiliziralo, se ne bo poslabšalo, ne, potem lahko v teh regijah 18. pričakujemo sprostitve, ki so navedene pod številko 2. Če greste naprej. Zdaj še enkrat poudarjam, da to ni nekaj, kar se uveljavlja, da je to zgolj nekaj, kar omogoča lažje razumevanje pristopa, ki ga obrazlagamo. Žal so recimo trendi v nekaterih regijah v zadnjih treh dneh takšni, da stanje poslabšujejo. Ne? Zdaj, če vzamemo se dnevno povprečje in ga ne popravljajo. Ampak tudi iz tega, kar je tukaj predstavljeno, pa tudi iz podatkov, ki jih vsak dan predstavimo, ali pa so na spletni strani Nacionalnega inštituta za javno zdravje, se vidi, da so vendarle občutne razlike, ne, med slovenskimi regijami in da to terja dvoje, ne, prvič selektiven pristop pri sproščanju in drugič enako selektiven pristop pri cepljenju. Zdaj, če mi dovolite še nekaj besed o cepljenju. Zdaj, v zadnjih dneh smo dobili oziroma smo zbrali iz strani proizvajalcev in Evropske komisije relativno zanesljive podatke o tem, koliko oziroma kakšne dobave cepiv od obeh proizvajalcev, kjer so cepiva že odobrena, lahko pričakujemo v naslednjih tednih in mesecih. To stanje se je sicer še spreminjalo, ampak kljub temu bo v torek, naslednji teden, zdaj lahko predstavljen načrt po tednih glede cepljenja posamičnih prednostnih kategorij prebivalstva. Delno tudi načrt z regionalnimi prednostmi, ki sem jih prej omenil, vsaj za januar in za februar. Okvirno tudi za naprej, do konca junija, vendar pa vsi računamo, da se bo stanje glede najav dobav cepiv za čas od sredine marca naprej bistveno popravilo glede na zdaj dobljene napovedi. Zdaj, tekom današnjega dne smo tudi v kontaktih z pristojnimi evropskimi organi za dodatno naročilo milijona doz cepiva Pfizerja. In če se to vse po sreči šlo, potem bomo lahko načrt bistveno popravili za čas od konca marca naprej. Trenutno pa je stanje takšno, da je bilo razdeljenih malenkostno več kot 33 tisoč doz cepiva za oskrbovance domov za ostarele, kjer so bili praktično pocepljeni skoraj vsi. Razen seveda tistih, ki so COVID preboleli v zadnjih treh mesecih. In vsi preostali prvi odmerki so šli v slovensko zdravstvo. Naslednja pošiljka Pfizerjevega cepiva, 16.500 odmerkov, pride naslednji teden. In naslednji teden bo prvi teden, ko bodo tudi zdravstveni domovi dobili del tega cepiva s prioriteto najbolj ogroženih regij za cepljenje najbolj ogroženega prebivalstva izven
izven domov za ostarele, se pravi predvsem najstarejših kategorij, ki so najbolj ogrožene tudi, ko gre za smrtnost zaradi bolezni COVID.